Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Gradbeni inženir Aleš Hojs, potem, ko je 30. junija nepreklicno odstopil, ostaja notranji minister. S tem je dokončno pokopal upe, da bi njegovo ministrovanje imelo kakršnikoli smisel. Medtem, ko eni hitijo razlagati, da odstop velja samo, če kuverta pride v državni zbor, drugi zatrjujejo, da so vse njegove odločitve po odstopu pravno nične. Oboje je seveda bedarija. Tisto, po čemer si bomo zapomnili ministra Hojsa, je, da njegovi besedi pač ne gre verjeti. Vi pa gledate 8. oddajo 4. sezone Faktor na TV3, Resnica boli, komentarji še bolj in Smrt sovražnemu govoru, Svoboda narodov. Danes bomo za vas komentirali, Ivan Perič ni morilec. Pravi morilec družine Ivana Periča je še vedno na prostosti. Ivan Perič že 18 let sedi v zaporu, ker naj bi kruto umoril svojo družino. Ali jo je res umoril, kaj govori za to, da jo je, kaj govori za to, da je ni, nam bosta pomagala pojasniti naša stalna komentatorja, Lucija Šikovec-Ušaj in dr. Boštjan Marko Turk. Dobrodošla. Pozdravljam. Dobro večer. Lucija, predlagam, da danes v nasprotju z našim stalnim protokolom damo najprej besedo Boštjanu. Namreč, Boštjan, ti si napisal več člankov za revijo Reporter, v katerih dokazuješ, da Ivan Perič ni kriv tega trojnega umora, ko naj bi kruto umoril svojo družino, se pravi očima, mamo in pol brata. Kaj so tisti glavni razlogi, po katerih ti trdiš, oziroma ki jih ti pač navajaš v teh svojih člankih, sej nisi ti do njih prišel, da te prepričujejo, da pač Ivan Perič ni mogel storiti tega umora? No, jaz res nisem do tega prišel, ampak sem se s to stvarjo kar nekaj časa ukvarjal, tako da lahko nekaj, bi rekel, utemeljenih stvari v korist človeku, za katerega sem prepričan, da je v tem trenutku največja žrtev slovenskega pravosodja, povem. Vse je razvidno, če si greste zelo pozorno pogledati na Siol.net zgodbo Perič, še danes je tam, ne? In boste videli eno stvar, namreč, da mislim, da novinarka Damjana Žist, ja, ona, to na nenavaden način predstavlja, ona trdi, da je Perič kriv, vendar iz gradiva, ne, pa izhaja nasprotno. Jaz sem tam začel, jaz sem to videl, to je bilo 2 leti nazaj in je to zbudil moja veliko pozornost. Na kar sem šel raziskovati in nesporno ostaja iz moje te prve raziskovalne etape, ostaja to, da je celotna se pravi, preiskovalci na Hrvaškem, ker ta umor se je zgodil v Rovinju, in hrvaški in srbski časopisi so skladno s preiskavo razkrivali dejstva o treh umorjenih. Se pravi, šlo je za Georga Periča, za Vesno Pavlin, prosite, za Georga Rakiča, ki je bil očim Ivana Periča, za Vesno Pavlin Perič, se pravi, ki je bila mati Ivana Periča iz prvega zakona in za nesrečnega fantka Bojana. Torej, prvi podarek preiskave je bil ta, da je šlo za mafijski umor. Iz dveh dejstev, ki sta pa potem izstopajoča, prvo, da je Georg Rakič trgoval z tobakom, in da je pri tem bil, bi rekel, poslovni, tudi siceršnji partner in tako imenovan družinski prijatelj umorjenega mafica Veselina Jovoviča Jovota, ki je bil ustreljen v Latino baru v lokalu, ki ga je imela v najemu kdo drug kot druga žena od Georga Rakiča, mati od Ivana Periča. Pa ne samo to. To so pa moji avtorski prispevki potem. Jaz sem jo to spominil, ker sem bral Slivnikovo knjigo. Ok, se pravi, preiskovalci so na začetku se usmerjali v to smer, da gre za mafijski umor, ne? Za mafijski umor. Potem se je pa nekaj umor, spremenilo, ne? Za mafijski umor. In že takrat so na poligraf postavili Vladimirja Pavlina, ki je bil brat od sestre, te umorjene matere od Ivana Periča, po kateri je tudi dedoval, ne? Torej poligraf je pokazal za 16. avgust 2002. leta, ko ne bi se umor dejansko zgodil, je pokazal zelo visoke motnje srčnega ritma, se pravi pritiska, dihanja in znojenja pri Vladimirju Pavlinu, je pa oprostil hrvaški poligraf
Ivana Periča. In Ivan Perič je bil v prvi fazi postopka spoznan kot nedolžen, odpuščen, bil je pa pridržan, je bil pa pač njegov tako imenovani stric, ne, za katerega jaz utemeljeno, iz tega tudi, kar bo kasneje sledilo, mislim, da je bil morilec. Prav, Boštjan, predlagam, da se tukaj zdaj malo ustavimo. Lucija, zakaj je potem recimo bil umora obtožen Ivan Perič, če je naredil poligraf, ne pa brat od pokojne, ki ni naredil poligrafa? Torej, prvo bi če lahko rečem, meni take vrste ljudski tribunali načelno niso blizu. Vsak pač svojega konja hvali in jaz odvetnika Čeferina lahko cenim zaradi njegove borbe kontinuirane Boštjana, pa razumem, ker razpolaga s podatki, ki jih nihče ni želel zamolčati, so pa brez dvoma v spisu. Poligraf kot tak ni zanesljiva zadeva, zelo pomemben je poligrafist in kolikor bi bil poligraf dokaz, potem bi vse storilce domnevne dal na poligraf in sploh bi lahko zadeve zaključali v dveh parih urah. Ne? Ne bi rabil nobenih prizaslišvati. Poligraf ni dovoljen v nobeni državi kot dokaz. Je nek indic, lahko, vendar ga na sodišču ne smejo niti omenjati, se ne sme omenjati njegovega rezultata in skratka, jaz sem se pogovarjala z temi boljšimi poligrafisti v Sloveniji, ki so mi tudi opozorili, mislim, zato, da si ti dober poligrafist, rabiš precej izkušen in precej šolanja. Kdo je poligrafiral, kako so poligrafirali, to je veliko. Ok, v redu, se pravi, poligraf ni tist, ki bi odločal. Ni. Kaj pa je potem bilo odločilno, recimo, da je bil obtožen in kasneje tudi obsojen Ivan Perič? Torej, jaz priznam, da bi se jaz poglavljala ta postopek, se nisem, ne? Ampak kar mi je pa znano iz medijev, ne? Verjetno Boštjan se je bolj poglabljal, sem v to prepričana. Bi pa rekla, da je dejstvo, da je antropologinja naredila in to je iz tujine in to je dejansko samo odvetnik Čeferin lahko dosegel, da so mu postavili, mislim, da je bila iz tujine, izvedenca iz tujine, mi se lahko vržemo na zobe, ne bomo dobili tega. Da je ugotovila, da je kamera dejansko posnela Periča pri prestopu cestninske postaje na Kozini, meni se zdi, potem iz nekih antropoloških meritev. Druga stvar je tisti telefon, ki je bil pa zame takoj alarm, ko sem zvedla, da je Perič uporabljal telefon pokojnega, ki ga je imel sabo na dopustu. Torej, da se ni mogel zadržati in da ga je vzel. Zdaj bom tako rekla, načelno sem vedno zagovornik, ne? In mi je lažje zagovarjati človeka kot obsojati, ampak vem pa, da vsak spis ima kup drugih dokazov, katerih v javnosti se ne govori in na podlagi katerih se potem zgradi neka sodba. Ne verjamem, da bi človeka pri tolikih izvedencih in pri taki odvetniški pisarni, da se razumemo, obsodil po nedolžnem. Tudi sama zgodba je zanimiva, ker je odvetniška pisarna Čeferin sodelovala tudi pri vseh tistih prejšnjih umorih v kafiču pri Peričevih in tako naprej. Skratka, tukaj je odvetniška pisarna Čeferin na vseh straneh zagovarjala črnogorsko mafijo takrat po Ljubljani in se mi zdi, da ne bi nek nedolžen človek šel si poiskati odvetnika, ki je zagovarjal recimo nekoga, ki je storil zločin v nekem lokalu njegove matere. To je moje mnenje. Ampak recimo to bi, ta telefon se mi je zdel meni osebno še najbolj signifikanten, nek Ericsson takrat na poklop. So bili zelo popularni. Druga stvar pa si pravim, kot odvetnik pa lahko rečem, da razumem odvetnika Čeferina, da bo napil vse sile. In ja, ok, vse o tem se zdaj ne pogovarjamo. Hvala, Lucija. Ja. Zdaj, Boštjan, ne,
kakšen človek moraš biti, da ti umoriš očima, mater in pol brata in to hladnokrvno strelom, ne, s pištolo. A jaz lahko povem, mislim, odgovorim na te očitke. Ja, seveda, izvoli. Odločije, zato, ker se mi zdijo temeljni. Prvič, jaz velem v tem trenutku ne vem povedati, da je bila izvedenka za antropologijo oziroma morfologijo obraza Slovenka ali ne, ampak dejstvo je, da so bile pri tem zagrešene najbolj elementarne napake kot. Ivan Perič ni bil identificiran v celoti obraza, ker je imel očala in ker je imel pokrivalo ali je bil pa tudi delno tudi zasenčnikov. In drugo, kar je pa najpomembnejše, je pa, da ta antropologinja ni vzela mer obraza Ivana Periča z njegovega obraza, ampak jih je vzela in sklepala iz fotografij, ki so bile na voljo, s čemer pa če to, jaz bi rekel, to apsolutno nedopustna površnost kot dokaz. Ne? Drugo, kar pa seveda, pa gospa odvetnica ve, ona je pravilno povedala, to je bilo pri kuzini, to je bilo včasih še cestninska postaja, ampak pogledajte, lahko je Ivan Perič bil res tam, jaz mislim, da dokaza za to ni. Ampak to ne pomeni, da je 80 km stran, da je to neposreden dokaz, da je on 80 km stran po tem umoru nekoga. Mm-hmm. Lahko je bil pa pri prijateljci v Trstu, lahko je bil pri prijateljcah noči v Trstu, lahko je delal ne vem kaj. Drugo, telefon, se strinjam, ampak tu je pa, zdaj seveda Peter Čeferin bil najmočnejši, on je vložil zdaj, to je pa drugi del moje raziskave, ravno kar je vložil revizijo, ne, in seveda ne gre za telefona, ne, Perič je bil obsojen za to, da je vzel iz telefona kartico pustil v Rovinju in pobral telefon Ericsson, razumljivo, ampak kartica je odločilna. Kaj se je zgodil? Perič je bil obsojen. Ne glede na to, da je hrvaška forenzika rekla, datum umora je bil 16. ali 17. da je to naredil 15. Ampak na kartico in telefon, ki bi mogla, se pravi, kartica je bila v telefonu, kajti Rakiča so klicali dokazano, ne, kar je teoretično nemogoče, če bi bila kartica vzeta oziroma vzeta iz telefona, puščena v Rovinju in telefon potem uporabljen strani Ivana Periča, v katerem bi vlagal nove kartice noter in tako naprej. In tako, to je teoretično nemogoče, kajti telefon je dokazano zvonil. Ne, najverjetneje je ta telefon, tako kot je rekel Ivan Perič, našel, ker so imeli kupenih telefonov v predalu Passata. Zdaj pa to seveda, za kje sem jaz vedel, da Ivan Perič ni moril, namreč sem šel pregledat, kdo je sposoben ubiti. Ja, samo se upravičujem, Boštjan, veš, ja. Predlagam si zdaj vzajem krajši premor, pa predelamo to, kar je bilo do zdaj povedano, pa boš ti po oglasih potem, ker boš vredno da bo malo več časa, razložil, kakšen je psihološki profil človeka, ki naredi tako grozljivo kaznivo dejanje. Tako da ne imamo vid, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, je Ivan Perič umoril svojo družino ali ne. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami ste še vedno Lucija Šikovec-Ušaj in Boštjan Marko Turk. Pogovarjamo pa se o tem, ali je Ivan Perič umoril svojo družino ali ne. Boštjan Perič je zdaj že 18 let v zaporu, ne? Čeprav vem, ustali smo tam, preden smo šli na oglase, ko si ti razlagal, da on ni sposoben storiti tega grozljivega zločina. Ne, se vprašanje, kdo ga je sposoben. Se to nakazuje, da torej sposoben ga je nekdo, ki ima prakso z orožjem in Pavlin je bil oficir tako JLA kot potem slovenske vojske. In je bil kaj pa recimo to, da se je Perič uro v streljanju, ko že ravno omenil? Ja, lejte, zato pa povzemam Petra Čeferina, ki v reviziji ugotavlja, da ni nobenega neposrednega, neposrednega dokaza zoper Ivana Periča in da tudi ni nobenega dokaza, da bi se z Miškovičem skupaj uro na Toškem čelu, kajti to je pa frapantno, kaj se je zgodil. Namreč, oni so Miškoviča in tožilstvo obvestili, da grejo prečesevat tam, kjer bojo našli patrone oziroma tulce od nabojev, niso pa pozabili, so pa, tako v navednicah, obvestiti odvetnika,
od žrtev Ivana Perića, ja, in tudi Ivana Perića. In tam so pol grabili neko listje, ampak to so počeli kasneje, jesen, ali kdaj ne, še to, so, to so počeli jesen in tukaj spet ni nobenega dokaza, da so ti naboji... Ampak neki so našli, neki tulce ja, v naboju. Ja, da, našli so dva tujca, ampak prvič ni nobenega dokaza, da so ti naboji pripadali orožju, kajti orožje nikoli ni bilo najdeno. Ivan Perić je bil obsojen, ne glede na orožje, ni borilnega orožja niso našli, najden, se pravi, niso mogli primerjati naboja z kroglami, ne, ki so... Ne, aha. Najden je bil dušilc, ampak po mnenju nemških forenzikov bi ta dušilc lahko pripadal tudi drugim vrstam orožja kot tisti pištoli Škorpion, za katero je bil obsojen Ivan Perić, ki pa pod, za katero pa podarjam, da je fiktivno obstajala zgolj po pričevanju Miškoviča, nihče pa nje ni nikoli našel. Ne? Kaj pa in, to neko priznanje Perića ali neka izjava, ki jo je nekomu dal? Se, ja. To je pa to priznanje Perića je pa pač bilo, ko je bil Perić, ko so ga drugirali, je bilo pa, to pa je bilo izločeno iz dokaznega materijala. Perić je bil obsojen na osnovi A, telefona, smo povedali svoje, B, antropološke analize, smo povedali svoje, C, patrona najdenega na Toškem čelu, smo povedali svoje, in na osnovi določenja datuma umora, ne, ki ga je hrvaška forenzika določila za 16. oziroma 17. august, slovenska pa, ki je naknadno dobila v prosekturo popolnoma razpadla telesa vseh umorjenih žrtv, mm-hmm, ne, pa to določevala na osnovi ciklusov formine regine, to je neka muha, ki leže jajca, ampak ta Balažic, sodni ekspert, ki je to delal, je priznal, da to je delal prvič in to delal na osnovi temperature, ki je vzel ne iz rovinja, iz mikroklime ali iz mikroklime apartmana, ampak iz kar poprečno iz karte poprečne temperature v severnem Jadranu. Uh-huh. In potem je pač Čeferin, odvetnik, najel, Peter, najel tuje specialiste, med drugim v Nemčiji in med drugim enega največjega specialista v Srbiji, profesor Saviča, ne, ki so vsi v celoti ovrgli to forenzično analizo, s katero je bilo ugotovljeno, da je bil datum smrti 15. august in da je bil pač potem odgovoren Perić, kajti za 16. in 17. je imel Perić nesporen alibi. Ne? Mm-hmm. Pa še nekaj je bilo, ne? 15. augusta je neka soseda dala izjavo na Hrvaškem, da je videla še ne. To pokojno. 16. augusta je soseda pričala, pa to slovensko, ki je čez cesto stanovala in bila v zelo dobrih odnosih. Ne samo, da jo je videla, da je bila 16. augusta v apartmaju matere od Ivana Perića, Vesne Pavlin Rakić, in z njo govorila, vse opisala, to je potrdil tudi njen mož datum in je, njen mož, in je datum potrdilo, tudi so potrdile priče, pač, ki si ona sposodila video listek, na katerem je zabeležen natančen datum. Video kasete, kdaj je si film sposodila. Okay. Ampak dobro, Lucija... Vržem za vse te točke. Ajde, no, da slišmo. Prvič, telefon... Če je vzel kartico ven, a ne, daš kartico v drug telefon, ravno tako kličeš. Vedeti moramo, da se je to dogajalo pred 18 leti. To se ni dogajalo lani ali pa letos, mm-hmm, kar pomeni, da se je lokacija telefona, IP telefona in to je bilo na samih začetkih in se sploh še ni dalo ugotavljati teh baznih postaj, tako kot se to danes ugotavlja praktično zelo natančno. Natančno lokacijo, ja, ja, geolokacijo. Ja. Isto je za vsemi izvedenci. Mi imamo v Sloveniji sploh en ogromen problem z izvedenci. To je, da se vsi poznajo in druga stvar je, da želijo nekomu ugoditi, ker večkrat bodo ugodili ali sodišču, večkrat ali bojo doživljajo, poklicani večkrat ta, bojo poklicani in bojo zelo veliko tudi zaslužili. Torej, dokler mi nijemo nekega nepristranskega, forenzičnega, strokovnega laboratorija, ki bo resnično nesporna avtoriteta na tem področju, lahko mi s temi izvedenci delamo resnično, vsak prenese svoje mnenje. In je, recimo, jaz bom rekel, da imamo med psihiatri izvedence, ki so bili stalni sodelavci službe državne varnosti, mirne duše delajo ekspertize, nikoli videli človeka, vejo, kakšen stan je bil pred 10 leti. Skratka, delamo farso z izvedenci. Tukaj tehnična stroka je edina stroka, kjer
to izvedeniško mnenje lahko daš v preverbo. Recimo psihiatrična, psihološka, medicinska tudi se zelo pokrivajo drug drugega. Tako da ta del je rak rana slovenskega sodstva. Izvedeništvo je brez dvoma katastrofa. Uh-huh. Potem mi ne vemo, ali je bil to stanovanje klimatizirano, kolikšna je bila stopinja, koliko stopinj je bilo v tem stanovanju. Torej, tukaj je zadeva zelo dvomljiva. Kar se tiče pa prič, pa vsi odvetniki vemo, a ne, pa ni treba, da si odvetnik, pa sami pri sebi lahko vemo, da ne vemo, kje smo bili pred tremi dnevi, koga smo srečali pred tremi dnevi, ali pa pred štirimi, ali pa pred enim tednom, in da ljudje zelo radi v medijih nastopajo, posebno, če so tam pač neke sosede, a ne, tako da bi rekla, da na take priče sodišče ponavadi ne polaga neke teže. Jaz osebno se mi zdi grozovit umor, predvsem fantka. Dejansko je vse kazalo na mafijski način ubijanja, torej čist brez čustev. Ampak zdaj, če to povežemo nažalost z odvisnostjo od drog, a ne, pa se srečujemo ravno s tem, da te empatije čustvene pač odvisnik od drog nima. Stvar je, problem je v tem, da kdo bi to hotel potakniti Periču, nekdo, ki bo dedoval na mesto Periča. Ja, tukaj se strinjava. Vendar ta nekdo bi moral točno vedeti, da bo Perič prečkal Kozino, da bo šel na pot, ne, torej tistega dne, da njega ne bo v Ljubljani. Skratka, moral bo vedeti vrsto informacij o tem, kje se bo gibal Perič, da mu lahko potakne umor. To je recimo kot pri temu nesrečnemu Joviču, ne, ki bi moral kar vedeti, da bo direktor zamudil na zabavo. Ne. Tukaj nam je vsem jasno, da Novič ni mogel vedeti, da bo direktor zamudil na zabavo. Ne. In tako tudi en naključni morilc ni mogel vedeti, da bo ta prečkal Kozino in tist prehod. Težko verjamem, da bi... rečem nekaj, da je sodstvo med tem časom vendarle naredilo korak naprej. Tukaj se strinjam, da je verjetno veliko napak, veliko pomankljivosti v vseh teh postopkih in ravno pred kratkim sem brala od nekega profesorja, psihologa, kako sploh nimamo forenzične psihiatrije, niti psihologije, nimamo nobenih standardiziranih testov. Uporabljamo vse teste, ki niso standardizirani za slovensko populacijo. Skratka, vse sodbe, ki temelijo na teh mnenjih, bi mogle past. Ne? Če te prav razumem, ne, mi laje, ki gledamo po televiziji tiste serije CSI Miami, ampak pri nas to vse drugače poteka. Boštjan, Najprej se moram gospod odvetnici zahvaliti, zato ker večina dokazov je izhala iz tako imenovane slovenske forenzike in mi je najljubše slišati od vas, svojega tako rekoč oponenta, da ta ne drži. Drugo, oporekam pa seveda z logičnim argumentom, zaradi telefona, če vi vzamete iz telefona kartico, jo položite na mizo in vzamete telefon, ki je bil identificiran s to kartico in ta telefon še vedno zvoni, potem ta telefon ni mogel biti, se pravi, njim se mogel zločin zgoditi na dan, ko ne bi bil Ivan Perič tam. Obenem je to nelogično. Ne? In tu jaz vidim tu najmočnejšo orožje oziroma orodje za veš, kaj me zanima, Boštjan, to, kar pravi recimo Lucija, se mi zdi tudi smiselno. Ne? Peter Čeferin, odvetniška pisarna Čeferin, ti praviš nobenih neposrednih, celo posrednih dokazov ni bilo, pa je vendarle bil obsojen na do 20-letno zaporno kazen ali celo 30-letno zaporno kazen. Kako je to mogoče? Ja, to je mogoče, je se zelo, zelo, zelo jasno, tle šel Peter Čeferin proti toku, a ne? Zato ker ni bilo nobenega konsenza za to, da Perič ni kriv v javnosti, potem, ko so enkrat ugotovili, da ne bi bil kriv. Drugo, kar je pa bistveno, še moram povedati, je bilo vprašanje pa naprej, torej predstavljajte se vi profil človeka, ki stoji, tako kot jaz recimo tule neposredno stojim iz oči v oči, z Lucijo v šaj, jo gledam v oči in je ta človek njegova mater in on sproži v čelo matere kroglo,
ta mati sedi na celo na stranišču, so rekli. Drugo, da isto na isti način ubije svojega polbratca. Teh primerov v Sloveniji, da bi sin ubil mater, jaz sem šel to gledati, je samo en, pa ga je ubil v, pa ne vem, je umrla, to je bilo Benedikto, ne, 7 let nazaj, ampak je bil pač on že prej popolnoma zmešan od alkohola, medtem ko pri Periču... Ja, sedacija pravi, da bi tukaj tudi naj šlo za nek vpliv nedovoljenih drog pri Periču, ne? Ja, da naj ne bi bil v stanju prištevnosti. Pod vplivom droge, ki ti bistveno zmanjša stanje prištevnosti, pa ne moreš ti tako komplicirano organiziranega, bi rekel, umora izvršiti v vseh detajlih. Z avtom se pripelja, se odpelja, to pa pač... Boštjan, ravno Čeferini so uspeli dokazati, ne vem, kjer ga od teh maficov so že ustrelili na Belviju, da je njegov morilc bil neprišteven, s tem, da je kupil vozovnico za avion v Črnigori, kupil orožje, se pripeljal na Belvi, človeka ostrelil, je bil oproščen, ker je bil neprišteven na podlagi slovenske forenzike. Ampak to nima nobene zveze s primerom Perič. Ne, seveda nima, ampak hočem nekaj povedati, da pri nas... Neprišteveni lahko marsikaj naredijo po slovenski sodni praksi, ne? Tako, poleg vsega bom jaz povedala, da sem imela zadevo, kjer sem dokazala, da je bil sodni izvedenec, ki ne bi upravljal obdukcijo, ob tisti uri podpisan na žalah, da ne bi opravljal pregled trupel pred kremacijo, treba še enkrat trupla pregledati. Kako se je zgodba zaključila, moj je bil obsojen, jaz sem bila v kazenskem postopku, ker sem blatila sodnega izvedenca. Sem bila oproščena, ampak vendarle to hočem opozoriti, da se mi moramo zavedati, Perič, jaz se strinjam s Čeferinom, da to dela, a ne? Ampak ne glede na Periča, treba je narediti red v slovenskem pravosodju, predvsem v forenzičnem delu, torej v izvedenskem delu, kjer so dobesedno dobivamo take katastrofalne neumnosti na mizo, kot da se izvedenci ne bi zavedali, da odločajo o človeku in da jim je za tistega jurja pa pol ali pa dva jurja ali pa tri se vse en kuk. Tako pomembno, da mu je čisto vseeno in bo naredil vse, da bo tudi naslednjič on postavljen, torej bo ugodil sodišču ali tožilstvu ali obrambi. Odvetnik Čeferin je zvito zna pridobivati dokaze, tega se jaz spomnim, ko je po faksu še kar letelo iz Beograda dokazal, kako so njegovi storilci bili v Srbiji. Ampak kot odvetnik vsa čast. Veste, kaj me še zanima? Motiv? Kakšen motiv naj bi imel Ivan Perič, da bi to storil? Sej to se zelo bi uproščen na Hrvaškem, motiva ni. Zato, ker dedoval pa kako se, to je čist absurdno. Ker fant pri 21 letih pa razmišlja, da bo mater ubil, zato da bo dedoval dne. Pa sej so bili oni zadolženi. Kakšnih odnosih je bil on z tem očim in pa z mamo? Je bil deležen tega družinskega premoženja? V popolnoma korektnih odnosih in je imel zelo rad svojega polbratca, to je vse pač navedeno s pričami. Zdaj pa še drugo, kar je Peter Čeferin že na začetku, ampak ta gospa, ne omenem ime, to je Nada Bajc, je bila velika prijateljica in poslovna sodelavka, sta imela skupaj salon z Nado Tul, ki je bila partnerka od Pavlina, se pravi brata, za katerega jaz še enkrat mislim, da je moril v sostorilstvu, tudi to mislim. In ta ženska ni upala jeti pričati na začetku, je pa slišala precej stvari, ki so potrjevale čist preprosto to, da je recimo ta, to je iz zahteve za revizijo, iz obnove, da je ona govorila kot še dobro, da so jih tako hitro kremirali, zato ker so bile kakšne stvari narobe. Drugo, bila sem na poligrafu, upam, da nisem kaj za J. Tretje, tako na osnovi vsega, kar je povedala, je dala ta pisno izjavo, se pravi Nada Bajc, ki je dala skupaj s to partnerko, pisno izjavo, da je moril Pavlin, Vladimir Pavlin, ki je pa storil samomor 2016. In je bil pa seveda globoko zadolžen, ker je bil gambler skupaj s to pri igrah na srečo. Skratka, tukaj ne bomo kaj dosti daleč prišli, ne?
Niti ne, z enim, ampak jaz samo govorim, da ni enega samega posrednega, ne neposrednega dokaza, da je Ivan Perić to storil, in drugo, da v takih primerih velja to, kar bo odvetnica gotov, oziroma kar bo Šlucija gotov dobro vedla in dubijo prorejo, pa se ga ne more obsoditi. Ne? Jaz pa mislim, da mi lahko tukaj potegnemo iz tega nekaj drugega. Uh-huh. To, da smrt nakazan je absolutno nekaj, česar si država ne sme privoščiti, glede na vse napake, ki jih delajo sodišča, a ne, je smrt nakazan v bistvu zločin. Preveliko tveganje, da bi nedolžnega človeka. Preveliko tveganje in to je za vse tiste, ki zagovarjajo smrt nakazan, ena dober poduk, da se ne opredeljujejo za smrtno kazen. Uh-huh. To bi potegnila ven iz tega in to, da dejansko, se pravim, mi odvetniki, naše stranke so za nas vedno nedolžne. Ja, oziroma, logično, vse to je vaša naloga, ne? Vi jih morate oziroma, počebrati. Ja. Tudi, če so krive, poskušamo najdeti nek... Vedno pač je naše... Mi ne branimo greha, ampak grešnika. Ne? Uh-huh. Greh, ki ga je naredil, pač tudi kdorkoli je ustrelil te tri osebe, je nerazumno, a ne, nerazumljivo nam, ampak če pa imaš pred sabo človeka, ki je to storil, ga pa lahko braniš, ker vidiš vse tisto odzadej, česar v bistvu normalen človek ne zazna. Ampak koliko je pa recimo, Lucija, nenavadno, ne, da je v lokalu, ki je bil v lasti pokojne materi Ivana Perića, bil ustreljen Veselin Jovović Veso in da je celo atentat oziroma ustreljen pa ni potem umrl, je bil pa tudi domnevni atentator na tega Veselina Jovovića pokojnega v enem drugem lokalu, ki je bil tudi v lasti te družine. Ne. Ja, to je pa skoraj že neverjetno na ključe. Ne. Ja, in srpska in tudi črnogorska mafija, jaz sem to zapisal, črnogorska mafija se je streljala samo v lokalih Vesne Rakić. Res, so imeli kakšen dogovor posebno, ali kaj? Ja, ne vem, dokazano. Kar seveda, ti smo z marmalado ali s čokoladami. Veselin Jovović Jovo, potem, pa ta, potem je bil pa to Vujičić, Božo Vujičić, ki je bil pa ustreljen v drugem baru, ampak on je preživel. Ta ne bi pa umoril Veselina Jovovića Jovota. Ampak vse to je pač popolnoma je skulpira sina od lastnice lokalov, v katerih se je črnogorska mafija streljala. Samo on je bil tudi zaposlen v družinskem podjetju, ne, Ivan Perić? On je bil zaposlen samo v druge vrste družinskem podjetju, mm-hmm. ne v družinskih podjetjih, ne v lokalih, ki so bili pač tudi krati mafijski, bi rekel, se sklepali mafijski posli in to. Tako da, je to, mislim, kdor pozna to zgodbo, ne, si mora ustvariti vtis, da gre tu za v bistvu to, kar je Lucija rekla, se to je hujše od smrtne kazni, 30 let. Sploh človeka, ki je star 21 let, ne, njemu so oni življenje uničili. Ne. Uh-huh. Zdaj vprašanje, če bo Čeferin, pa tudi Čeferin je bil na slovenskem sodišču, tako kot ti, Lucija, obsojen pri zastopanju Ivana Perića, ne, tako da, ja, vprašanje, kaj se bo zdaj, vprašanje, kaj, ja, pa živce je zgubil, ne, jaz popolnoma razumem. In ta Mišković, ne, ki je bil obsojen pa na sostorilstvo, ki je bil pa obsojen zaradi sostorilstva, je bil obsojen na 2 leti, nič ni sedel in potem ga je pomilostil Janez Drnovšek. Kar je tudi nečudno. Izredno, vse skupaj izredno nenavadno. Ne. Ob tem, da to, Lucija, ti veš, ne, da ko se ti enkrat znajdeš v najglobji, bi rekel, celici za najhujše prestopnike na dobu, ne, uh-huh. potem se ti kot 21-letnemu fantu marsikaj dogaja, če so si normalni ljudje. Še posebej, misl... če veljaš za nekoga, ki je umoril mater. Ne, če veljaš za lepega in privlačnega v, recimo, ja. Ne, zdaj težko je to rečem, ker teh dokazov pa nimam, ampak slišal sem pa in me je to zgrozilo. To je znano, to je več ali manj znano, ampak problem tega je, spravim, da so te dolgoletne zaporne kazni v bistvu kažejo na men kaznovanja z izločitvijo človeka iz družbe, ne za njegovo rehabilitacijo. Ne? Mi smo se, ko smo mi študirala, je bil cilj kaznovanja rehabilitirati storilca. To je bilo še v prejšnjem sistemu. Ali? Ja, ne boš verjel, da je bil nek cilj, tukaj je pa cilj eliminacija storilca, a ne?
s tem, da jaz se ne bom opredeljevala kriv ali ne kriv. Dejstvo pa je, da je bilo teh umorov črnogorskih po Ljubljani toliko v nekem obdobju in da mi vidimo, kaj se dogaja v Črni Gori, pa ne samo mi, tudi Italija. To sem te hotel vprašati, Lucija, ja. Zdaj, a je možno, da je bila policija, cel pravosodni sistem, represivni aparat pod pritiskom, da hitro najde morilca, ker ta umor trojni je takrat pretresel Slovenijo, a lahko kakšne usporednice tukaj vsem povežemo s primerom pač umora bivšega Novič. Direktorja Kemijskega inštituta Jamnika in Noviča, ne? Ker pri Noviču imamo tak občutek, spet smo lahko vzmoti, lahko nismo, da se zelo trudi, ne, represivni aparat, da bi dokazal njegovo krivdo, čeprav je pol vsakeč znova oproščen na neki inštanci, ne? A je mogoče tudi pri Periču so pač bili pod pritiskom, da hitro najdejo krivca in ga čim prej obsodijo. Bi znalo biti, čeprav to so bili časi, ko so ljudje bili še bolj, kako bi rekla, so še bolj zaupali v neko pravno državo. Ne? Teh pritiskov takrat še ni bilo niti na represivne organe, niti na sodstvo, kot so danes. Ne? To, kar recimo delajo z Novičem, je dobesedno nečloveško. Ne? In Periča so pa dejansko tudi ekspeditivno obsodili. Ne? Tukaj ni bilo... Še isto leto, ko se je zločin zgodil, v bistvu. Ne? Ja, kar je nenavadno, recimo, reč bo temu blago rečeno nenavadno za našo sodstvo, ne, mislim. Ja. Ampak enkrat... ti praviš, da odvetnik Čeferin je potem, kar ti veš, storil vse, da bi pač njegovega klienta oprostil. Ja. Se, odvetnik Čeferin je znan potem, da za svoje... Ne, se to razumem, se pravi, ni to, da bi zdaj rekli, da ga je ni brano pod svojih najboljših ničeh. Ne, on je naredil vse... Mislim, on gre mogoče celo včasih preko tistega, kar bi mi rekli, da lahko, ampak je in verjamem, da je to tista njegova bolečina in da se bo trudil zdaj na koncu svojega, kaj s tem, karijere, to zadevo oprati. Ne nazadnje je uspelo to Hriberniku v zadevi, ne vem več, kako se je gospod pisal, ki je tudi 9 let odsedel, a ne, zaradi umora, ki ga ni storil. Torej, še enkrat pa apeliram na to, ljudje ne razumejo, da sodba v imenu ljudstva ne pomeni, da oni navijajo, ne, ta je kriv, pa ta ni kriv, a ne, ampak da to pomeni, da so pač sodnike ljudstvo izvolilo na en način, a ne, in da bi morali delati na kvaliteti, torej tudi predkazenskem postopku, in da to navijaštvo, ki ga mediji tudi včasih podkrepijo in ta dobesedno krvoželjnost, ne, vpliva na sojanje. Absolutno, ja. Javno mnenje vpliva. Ja, to smo že večkrat videli. Ja. Boštjan, eno vprašanje še imam zate. Zakaj zdaj po 18 letih revizija, kaj se je spremenilo? Ja, mislim, da pač ta nova priča, ne, ki se je odločila dati izjavo, prej si ni upala, ker se je pač bala za življenje. To so pač detajli. Jaz sem videl to knjižico, ki jo je Čeferin naredil, je predložil sodišču, to je pač zahteva za obnovo oziroma obnovo kazenskega postopka. In vam moram nekaj reči, da jaz recimo delam z literaturo, delam z viri pisnin in to, ne, in jaz sem bil na tem impresioniran. Da so kakšne pravopisne napake ali pa kakšne zatipkanine, ki stopajo recimo, a drugače je to narejeno, porazčljeno po poglavjih, se pravi 5 tistih ključnih točk, ne, v mestu tudi ogromno, tega se nismo dotaknili, ker se mi zdi preveč banalno, tako imenovanih izvedenskih psihiatričnih mnenj, ki so popolnoma nora, eno bolj od drugega, zapisane so v reporterju, tako imenovanih izvedencev Janeza Rojška, ki se je zdaj skril Mičo Lukno, na primer. In jaz sem videl, da je to stvar, ki gre absolutno verjeti in da je to remek delo, ki ga je Peter Čeferin upravil brezplačno, ker njegov klient že zdavne nima. To je delo recimo tisočin ur, ta zahteva, ker to je vse, vzame svoj čas, ne, ne vem, zdaj, ne, žal mi je, da se to ni prej zgodilo, ampak jaz sem nekaj prepričan, če bi se danes zgodil primer Perič, ne bi bila ista situacija kot z Novičem v najslabšem primeru. Prav. Zato, ker je padlo zaupanje v pravosodje in drugo, ljudje si preko alternativnih medijev upajo več povedati.
Če bo zahteva za obnovo postopka uspešna, se mogoče spet dobimo na to temo v oddaji v tej zasedbi. Za danes pa Lucija Šikovec Ušaj, dr. Boštjan Marko Turk, najlepša hvala za vajne komentarje v naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bil V imenu pravice za Ivana Periča in nedolžne žrtve, že 465. Faktor na TV3. Jutrišnji faktor tedna je nihče drug kot predsednik državnega sveta Alojz Kovšca. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.